15. februarja 1867 je pred občinstvom prvič zazvenil Štrausov valček na lepi modri Donav. Napisal ga je Johann Strauss mlajši. Oče je želel, da bi postal uradnik, mama pa mu je omogočila študij glasbe. Sprva je pisal samo plesno glasbo in se tako potrdil sloves kralja valčkov. Njegova žena ga je spodbudila, da je začel pisati operete. Z njimi je doživel tako velik uspeh, da je pustil službo dirigenta in se popolnoma posvetil komponiranju. Johann Strauss mlajši tako velja za utemeljitelja zlate dobe dunajske operete. Med Straussovimi najbolj znanimi deli pa so vseeno valčki in polki. Na lepi modri Dunavi je klasičen in najbolj slaven Straussov dunajski valček. Strauss je za 10-minutnim valčkom želel ljudi potolažiti, ko je Avstrija izgubila krvavo bitko proti Prusiji. Polke in valčki so torej z nami že stoletja, zdaj pa prav naša vrata Avsenik zbignila v vsem nov nivo in jih s tem približala tudi Slovencem.